Dai. Julio, sono Laura in Aleš. Julio. In danes je najin poročni dan. V glavnem, ko sva začela planirati poroko, sva razmišljala, kaj je najbolj pomemben. Prva stvar, ki je najbolj pomembna na poroki, je pet. Potem sva malo razmišljala, ampak ni bilo treba dolgo razmišljati, zato ker sva itak vedela, da je najboljša skupina za poroko skupina Victory. To pa zato, ker je skozi zabaven, nikoli ti ni dolg čas, ima različne animacije, presenečenja itd. Najboljše od tega pa je, da te sprejem ti prideš sem, spoh ne veš, kaj te čaka in to je v bistvu še največje presenečenje za vse. Tako da hvala, Victory, super ste bili. Hvala.